Spoštovani, evropska kompozicija bo drugačna od starega francosko-nemškega vlaka, ali pa je ne bo. In ista gospoda, ki jo je zapeljala na nepravi tir, ga z njega ne bo izvlekla, so sporočili volivci v Franciji in še bolj so in še bodo v Grčiji. No, tudi na naših volitvah se je zdelo, da bo Pahorja zadnjega priklopnika Merkozi vlaka nadomestilo nekaj drugega. A so previranstvo, kahjahizem, pa tudi nespretnost in problemi pozitivnega Slovenca pripeljali na oblast virnike nemške doktrine strogega vrčevanja in neoliberalne privatizacije javnega in skupnega. Sicer so se nazadnje priklonili tudi novi paroli vrčevanje in rast v Evropi, a bolj formalno, važno je, kaj reče Nemčija. Kajti, zvestoba nemškemu modelu ni le posledica ideologije in lojalnosti evrokolegom. Gre tudi za patriotizem. Proces Patria je kar nekam izginil, vendar je podpora gospe Merklove vseeno ključna, če naj se našemu premieru morda le ne zgodi Sanader. Tega namreč, spomnimo se, ni odstavilo hrvaško ljudstvo ali pravosodje, ampak Evropska ljudska stranka z nemško podporo. Skratka, ne v Grčiji, ne v Evropi, ne pri nas ne gre le za gospodarstvo, ampak za politiko, za demokracijo, konec koncev. Ali bo način reševanja krize okrepil staro elito in njene klijente, ali pa nove zastopnike, nove družbenosti in razvoja. Tu pa naletimo na neko čudno inercijo volivnega telesa, tako v Evropi kot pri nas, tudi srednjega sloja, na pojav, ki ni dovolj javno prepoznan. Ilustrira pa ga tale stara angleška šala. Državljan vpraša politika, pa zakaj nas imate politiki venomer za bedake? Politik odgovori državljanu, najbrž zato, ker nas vedno znova volite. Lahko noč in srečno.